Do polnoči si je igrala, po polnoči si je brmblala, njo mi začije mladi krav, njo mi začije mladi krav. Bralna značka je edinstveno gibanje za razvoj bralne kulture, je dobitnica številnih domačih in tujih nagrad in priznanj, pravzaprav ji lahko brez oklevanja, brez vlašnja, ko rečemo, da je slovenska kulturna dediščina. Na oder vabimo častnega pokrovitelja 60-letnice bralne značke, predsednika Republike Slovenije, Boruta Pahorja. Spoštovani predsednik bralne značke, gospod Marko Kravos, spoštovane mentorice, mentori, soustvarjalci bralne značke, spoštovana predsednica Zveze prijateljev mladine Slovenije, gospa Darja Groznik in drugi visoki gosti, ministrica, lep pozdrav, dobrodošli na tem zelo prijetnem sestanku po 2 letih, ko smo se takega druženja morali vzdržati. Z velikim ponosom sem se že vrsto let kot častni pokrovitelj bralne značke, ki je zdaj stara, je še starejša od mene, stara je 60 let, vznesena, radovedna in živahna kot generacija otrok, ki so odrasli na njenih krilih. Hvaležen sem vam, da smo tudi 60. Jubilejni rojstni dan bralne značke praznovali skupaj. Spominjam se skupaj z vami morda pričetka praznovanja lani v Prevaljah, kjer spričo tedanjih zdravstvenih razmer sicer nismo mogli množično proslavljati. Spominjam se tudi 55. obletnice bralne značke, na kateri smo prav tako v Prevaljah odkrili kip Krojačka Hlačka, ki simbolizira veliko ustanovo, bralno značko, ta pa pomembno, kot je bilo že večkrat rečeno, prispeva k ohranjanju naše kulture. Tedaj smo praznovali in se veselili skupaj z mladimi bralkami in bralci. Danes pa bomo simbolno praznovanje 60. obletnice bralne značke sklenili z vami, za ljudmi, ki živite za bralno značko in brez katerih tega edinstvenega programa pravzaprav sploh ne bi bilo. Spoštovane mentorice in mentori, vsi, ki ste skozi desetletja soustvarjali in razvijali bralno značko. Danes sem k vam prišel zato, da bi se vam zahvalil v imenu države in kolikor mi položaj predsednika republike omogoča v imenu vseh naših ljudi, da pa tudi kot oče in, če smem reči, navdušen bralec, iskreno zahvalil za vašo nenadomestljivo in dragoceno poslanstvo, s katerim mlade učite ljubezni in spoštovanja do branja in književnosti. Vaše poslanstvo je v slovenski kulturi pušča in bo pustilo izjemen pečat. Branje ni ostalo zgolj del nekih prostočasnih dejavnosti. Mladim ste skozi osnovno šolanje stali ob strani, jih spodbujali, da so brali tisto, kar jih je zanimalo. S tem ste jim podarili nekaj nadomestljivega, okrepili ste z njimi zavedanje o lastnem jeziku in narodni zavesti in pridobili temelj, na katerem lahko kot odrasli gradijo svojo ustvarjalnost in kritično misel. Zatorej iskrena hvala, spoštovane gospe in gospodje. Bralna značka se razvija in je vselej sijajna prav zaradi vas. Sprejmite prosim izraze hvaležnosti in spoštovanja skupaj z mojimi najboljšimi željami za obetajočo prihodnost gibanja bralna značka. Še enkrat hvala za vaše delo in za vaš trud. Ne rečem v koncu nekaj osebnega. V teh skoraj zdaj 10 letih sem se srečal skoraj 150 vrtci in osnovnimi šolami, tudi srednjimi. Obiskal sem veliko ustanov in videl veliko, veliko proslav. Seveda, večina njih ni bila neposredno povezana z bralno značko, domišljam pa si, da so mladi ljudje, ki so skupaj s svojimi mentori, morda tudi z vami,
pripravljali kulturne prireditve ob obiskih, ob obletnicah, ob razno raznih prireditvah, da so to naredili zaradi nekega pridobljenega spoštovanja in ljubezni do besede, do slovenske besede, do umetnosti v jeziku, do književnosti, do vsega, kar je za to umetnostjo ne samo besedno, tudi drugo povezano. Seveda, tukaj in na drugih državnih prireditvah sem videl zelo sjajne umetniške programe, ampak ne rečem, mogoče me je to nekako posebej v prijetnem smislu besede prizadelo kot očeta, videl sem najbolj imenitne proslave na teh otroških prireditvah, v vrtcih, v osnovnih šolah, pa tudi v srednjih. Skupaj z mladimi ljudmi se nekako razvija neka nova samozavest, vi pa pri tem zelo pomembno pomagate, ki bo tako zelo pomembna za naša naslednja leta in desetletja. Ob tem, da bo seveda mladim pri njihovem svobodnem duhu, njihovem svetovljanstvu, zavedno, tudi zaradi vašega dela, ostala zavest o tem, da pripadajo tej besedi in temu jeziku, njeni tradiciji, pa tudi neka zavezanost k njeni prihodnosti. Hvala za vaše delo.